nekako je bilo danes debato o tem, kako narediti čim bolj prijazno lokalno okolje podjetnikom in obrtnikom. SBC je tukaj zastavil eno zanimivo akcijo, povezava z lokalnimi skupnostmi. Kako vi, kot župan občine, kjer je bilo slišati, imate posluh za podjetništvo, gledate na to? Samo v povezovanju in sodelovanju je moč. To so moje izkušnje preteklih treh mandatov, da tam, kjer govorimo vsak za sebe, ponavadi ni rezultatov. In tudi sam sem doživel, ko so podjetniki vsak posamezen trkali na občino, iskali rešitve za svoje probleme, da so pravzaprav problemi skupni. No? In dejansko res na kavi z predsednikom, gospodom Jocom Pečečnikom, se je porodila ta ideja, da pravzaprav bomo vsi skupaj lahko več storili, če bomo povezali. In zato sem vesel tudi te ideje oziroma tudi tega odziva ostalih županov, kjer smo pravzaprav tudi ugotovili, da je povezovanje, sodelovanje med občinami lahko samo dobrodošlo. Saj ne nazadnje smo tudi gospodarsko kar lepa in močna regija. Jaz sem pa prepričan, da bo skozi tako sodelovanje tudi, bi rekel, odnos odločevalcev, se pravi na ravni vlade, nekoliko drugačen. Se pravi, če bomo skupili skupaj, bomo verjetno lahko tudi uspeli pri tistih problemih, ki jih občine najbolj čutimo, to pa je prostorska zakonodaja, umeščanje prostorskih načrtov v prostor, dolgotrajni postopki, ne, kjer na žalost potem podjetniki denar, ki ga imajo za morebitno investicijo, pač plasirajo kje drugje, na žalost veliko krat izven naše države in to je škoda.